Danes se bom preizkusil v treh športih in pa sicer nogomet. Kaj ti misliš? Tekvando in pa košarka. Vsi atleti, s katerimi se bom danes pomeril, so ambasadori Mastercard športne akademije. Po domač povedan predstavljajo akademijo, kjer lahko dobiš vso znanje za svoj šport in pa sponzorstva. Dovolj o tem, pemo mi do prvega atleta. Jaz sem Ivan Trajković, slovenski tekvondoist, olimpijec, dobitnik medalj svetovnih in evropskih prvenstev in moja naslednja žrtev je Andrej. Jaz? Ja, ti. Naučila se bomo osnov tekvondoja, testirala bomo moč, na koncu bomo še malo posparirala, pa te vidim. Influencer. Ta vidu influencerja, ej. Pridi. Nemamo stekla, nemamo delala počepov, ampak bom naredila osnovo, kaj je pomembno z tekvando in to je špaga, vi influencer pa tak znani, kak ste gibčni, ne? Ja, tako. Dobar, imam rabo mečkan časa, zato ker se spoznavam tukaj z okoljem, ampak znam tudi jaz to, ja. Evo, aj dobro. Ja, niso to prste, ki veš, ajde vstani se, gremo dalje. A ni dobro. Gibč nisi, bomo zdaj pa sestirala moč pa tehniko, re? Ajde, akcija. Tak, ajde. O, še ena. Ja, moč je, tehnika. Ko tehnika, če mi je beba rekla, da je v redu? Sranske tehnike ti ne grejo glih, tako da bomo probala zdaj direktno, ok? Evo ti tam direktno. Ajde, pojačaj malo. Tale Ivan je pametan že od prve minute, kad sem pršut tukaj, tako da ajde da vidimo če on kaj moče. Ajde mali. Kuda? Ivan, ej. Mastercard športna akademija je namenjena vsem športnikom od 14 do 18 let. Dobiš vso potrebno znanje o športni prehrani, psihologiji, družbenih omrežjih, preventivi pred poškodbami, skratka vse. Gre za program, ki je dodana vrednost športnikom, ker imajo preverjena znanja iz strani strokovnjakov, inštitutov in fakultet. A lahko še malo počivala? Dost pauze, greva sparirat, ajde. O bože. Sparing je zelo pomemben pri tekvandoju, ker ti da občutek za borbo, občutek za distancu, občutek za prostor in dejansko simulira samo borbo. Borima se en proti drugemu, udarci, tako si jih prej probal, ne rabiš tako močno. Ok, da še ena. To. Yes. V smislu, ja. A rok pa ne? Udarec je s pestjo v klep in je tudi najmanj odvredotena točka, ampak večinoma se borimo z nogami. Napade, evo. Varno se razdalje, Ivan. Kaj, naprimer, to je kul? Cool. To ni kul. Cool. Ni kul, ker je pod glavi, ne? Pod glavi. Men vedno mora iti pod glavo. Ja, tako. Zdaj lahko te pomeva. Preden razbijem Ivana v zadnji rundi sparinga, bi pa rad povedal, da tukaj ne promoviramo nasilja. Samo na čim boljši in lepši način hočemo predstaviti njegov šport. Tekvando je borilna veščina in olimpijski šport, ki razvija vse motorične sposobnosti. Še posebej smo znani po atraktivnih nožnih tehnikah in udarcih iz obrata. Če te zanima, poišči najbližji klub in sprobaj. Mogoče boš pa enkrat tudi ti na tem nivoju. Dobar, ti se zdaj gledaj najdu plecom. Ajde, let's go! Evo, s tekvandojem smo zaključali. Če ti nočeš biti v tej poziciji, pej dol, stisen like, narod se na kanal, pejmo mi zdaj dalje. Sem v Ljudskem vrtu na nogometnem igrišču Maribor, kjer se dobimo z dvema vrhunskima fuzbalerjema. Zdaj, meni nogomet nikoli ni bil všeč. Pejmo pogledati, če se to danes lahko spremeni. Sem Marko Stavarec, legenda Maribor in Slovenija. Tudi najboljši strelec zgodovine v Sloveniji. Danes boš se učil, kako se sprejeme žogo. Ok. Aj. Ja. Še enkrat, to je bil. To nije bilo v redu. To ga je van. Ja, aj. Opa! A? Bravo! To je pa lepa noga. Oh, to pa ne bo dobro. Dva dotika. A, dva, ok. Oh. Ej, nimaš pojema, gremo na drugo vaja. Ja, dobro, ne, pejmo. Aj. Dobro, ampak dobro. Druga vaja, gremo rolling, samo tak. To, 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 okay. To, to. Tko? Ja. Tko? Aha. Tko? Pa okay. Pa sam hitrej, ne? Ja. Daj. Ča, ča, ča. Skor. Ja. Kako mu gre? Kaj ti misliš? Dobro, dobro je bil. Koliko krat misliš, da jaz lahko žongliram? Sedemkrat. Sedem, hajde. Ena, dva, tri, četiri. Leva in desna. To se zdaj sam razkazuješ. Ja, da. Zdaj ti. Opa. Dva. Progres. Znači kolena. Mogoče bolj laže. Aha.
dva. Zdaj pa finala runda. Tri. In ela! Imaš čas do 2024? Dva. Tri. Idemo! Svaka čast! Svaka čast! Maribor, če on to bo naredil, dam 100 evrov. Posneto? Posneto. Vse ok? Vse ok. Jo, poštovanje. Kaj je to? Če on ne bo to naredil, bo mogel reči Maribor šampion. Še tri poskus, ajde. Aha. Ena. A, ujde mi potem. Ena. Dva, pauza. Pauza. Aha. Voto. Kaj boš rekel? Jaz bom rekel Maribor šampion. Tako. Malo sem težak. Samaš Bejuk, prvi golman Maribora in tukaj sem z čempom Andrejom. Jebem ti je tesno. That's what he said. Zdaj pa lahko Ivana na bob. Prej sem z enim Ivanom se tepil. In da zmagal. Pa tako je bilo, da si izenačena. Hmm? Moraš eno nogo dati dol. Aha. In se potem jo tako pobrati. Pa je lahko premaknem nazaj, mora biti na istom mestu. Bilo kak, bilo kak. Aha, jaz bi jo tako najraje potem, ne? Ja ne, zdaj že veš, če boš tako šel, ti lahko med nogami. A, pa in moram tako. Tak, ja. Šesti lesom naprej, veš, da ti samo pade, no? Ok. Tak, ja, bravo. I to, ej. Bravo. Zdaj gremo na polaganje. Ok. A rok, ajde. Ha? Ajde. Zmagu. Ne to. Zdaj, kjera ti je boljša stran, desna, leva? Lepša leva. Ne, to ne vem, to mi ti povej. Aha. Ne, ne, loviš tukaj. Ampak da jo napadam, dejansko. Ampak da tu loviš. Ok, ok. Tak, ja, pa, ampak mora biti sinhrono, ne? Jaz tem tu vrgo, ti boš jo tu primo, okay. Ki se samo položil, no. Ko? Ne moš držati. Ja, držim. Ok, ok. Ajde, bre. Bravo. Bravo. Dobro je to. Naravni talent. Neki pa je, ne? Bravo. Samo vedno mora gledati žogo. Koga z eno? Eno. Bravo. Cool. Super. Andrej, zdaj da vidimo, kak si dober, kak sem te naučil. Te mu stestirali, spenali. Brano pa sem. A bila eno. Bila? Super, jaz mislim, da si opravil test. Sam? Ja, da lahko prijateljom pokažeš. Bo je bilo golman. Ja, komo. Se pravim, naravno talent. Ne, sve dragaj, sem bil golman, ker sem bil tam malo. Sam sem bil verjeten v golu, sam zato, ker sem bil debel. Veš, kaj, street rules. Se tako fizi začnemo, veš. Ja. Kaj je najbolj debel, igra na golu. Jaz bil debel, tudi ti. Tudi, ja. Poštovanje, to je to. Evo, viš. Ja, ej, hvala ti, Žbe. Nikaj, veselim. Športna akademija, ki jo predstavlja Tuta Žbe, mislim, da je odlična za vse mlade in perspektivne športnike. Predavanje potekajo tako online, kot tudi v živo. Letno spremejo tam cca 30 ljudi, tako da pohit, da te kdo ne prehti. Vsi linki te čakajo v opisu. Dobimo se z mlado košarkašico, ki je pol manjša od mene, ampak me verjetno premaga ena na ena. Zdaj, za tiste, ki ne veste, košarko sem treniral približno 4 leta, igral sem centra, klical so me pa LeBron Andri, tako da pejmo videti, če jo lahko premagam. Zdravo, ime mi je Lena. Košarko igram že 10 let in danes bom Andreja pokazala, kako se dejansko igra basket. Mogoče ga naučim celo kakšen trik. Ah, kje zdaj ta Tamala? Komu ti Tamala? Tep, zdaj še videla, kaj pomeni biti LeBron Andri. Kje jo tako je pokazala Tamala? 1,40 m, pa čevap zraven. Prvi križni korak, drugo se zavrtiš, žoga okoli. To pa moraš samo zadeti, tega pa ti itak ne znaš. Ok, ok, skonto sem. Skor, nek ne žoge. Ajde, Andrej, ajde, ajde, ajde. Bravo, dobro. Sve se vidi, da si ti bolj klopce grejo. Ti vam zdaj pokazala, kak se naredi spin. Dejanski spin. Hohoho! Joj, pa tebi nič ne gre. Daj, greva še eno osnovno probat. Če pa tega ne znaš, te pa si res. Brezupen primer. Ona men, ona men, ona men! Zdaj pa zares. Too simple. Če pa ti je to simple, te pa greva ena na ena. Ajde, ta je za žogo. Ajde. Rekl sem brez trice.
Ne skiri se. Ne, no! Sorry, sorry. Ne, si vredo? Ja, vredo. No. Ta rebla pa bliz. Za smogo tam? Aj. Ja, nač. Bravo. Respekt. Bravo, dobra igra. Tebi se pa vidi, da v Mastercard športni akademiji. A imaš še kaj o tem zapovedati? Ja, glej, med drugim smo se naučili tudi, da mora vsak športnik imeti plan B, če se mu športu ne izide. Ker sem jaz treniral košarko par let nazaj, ne jaz, niti moji starši nismo imeli tazga znanja, da bi dejansko lahko bolj napredval. In kakor vidim, ti si v akademiji imela. Mogoče bil pa jaz zdaj naslednji LeBron. Kaj pa veš? Glej, Andrej, dodatne aktivnosti so bile včasih prednost, sedaj pa si brez njih samo za svojo konkurenco. To te pa čisto razumem. Čeprav mislim, da je moj čas za akademijo se že iztekel. Tvoj pa ni nujno, da se že je. Če nočeš zamuditi priložnosti, da se povežeš z odlično akademijo, kjer ti pomagajo pri vsem v povezavi s športom, te v opisu čaka link. Pej se hitro prijaviti. Lena, hvala ti, želim ti čim več uspeha v športu. Drž se. Če ti je bil video všeč, ga ne pozabiti lajkati in se naročiti na kanal za še več takih vsebin. Naslednji teden se pa vidimo na Q&A with Andrej. Aj, čau!